Kako motivirati? Zadnjič sem to ugotovil v bistvu na primeru svojih mehkih otrok, ne? Ne dajati otrokom kazni, ne? Ampak dajte jim nagrade. Spremenite zorni kot, če ne boš tega naredil, boš kaznovan. Pa tole ni v redu, kazen. Kako se grdo obnašaš? Ne. Narobe. Motivirajmo za dobro, pričakovano, pozitivno obnašanje. Če narediš to, pa to dobiš nagrado. Če pospraviš svojo sobo, dobiš risanke. Se pravi, izhodišče je tukaj in grem navzgor. Ne pa kazen, ki ima negativen učinek, ki potisne človeka navzdol, ne? Isto je v službi. Sistemi nagrevanja mora imeti bonuse, nikoli malusov, nikoli ljudem nekaj, kar mislijo, da imajo zagarantirano neko plačo, vzeti in reči, opa, sorry, pa. Ne, samo bonus, pozitivno nagrajevanje, pozitivna motivacija, isto je pri otrocih, isto je pri zaposlenih. Ne zadeva zelo preprosta, ker če kaznujete ljudi, če jih pritiskate na vzdolj, se vam bo zgodilo tole, da se postavljajo taki spomeniki za tele kmečko upore, ne? Naj se vam ljudje ne uprejo in ne bojo na vaši strani in z vami motivirani, nasmejani in del vaše ekipe, ne? Tako da to je to, čau, ena malenkost.